Izredno vesel sem, da je danes z mano docent dr. Igor Škamperle. Sociolog, religiolog, pisatelj, alpinist, poznavalec renesanse in lahko bi rekli izredno raznolik človek. Danes bo govora ravno o tem, kako v tem drvečem svetu živeti celostno. Kaj nam o človeku povedo gore in kaj se lahko naučimo od renesančnih umetnikov. Kako lahko črpamo iz svojih korenin in kako lahko hkrati ohranjamo tako odprtost kot identiteto. Igor, dobro jutro. Dobro jutro. Zdaj z vami bi se lahko človek pogovarjal o marsičem, jaz bi pa rad začel na začetku in sicer odraščali ste v Trstu. In Tržačani ste znani po svoji močni identiteti, po zavednosti, po primorski trmi. Kako je bilo odraščanje v Trstu in kako ste doživljali to razpetost med slovensko in italijansko kulturo? Ja, kar sva skočila kar na sredino reke. Torej, Trst je, tam sem doma, tam sem se rodil, odraščal, hodil v šolo na začetku. Trst je zelo lepo mesto, krajinsko, z morjem in kraškim zaledjem, z lepimi predmesti, odkoder sem bil tudi doma, v svoji družini, pri Svetem Ivanu, kjer so bili tudi že znani umetniki, Vladimir Bartol, slikar Bambič in drugi. Seveda, so bila pa takrat, ko sem odraščal 60. in 70. leta prejšnjega stoletja, kar tudi napeta. Torej, Trst je zelo lepo mesto, živeti v njem pa ni vedno tako preprosto ali enostavno. Mi smo na svoji koži kot slovenski ljudje, slovenskih družin, doživljali tudi to napetost, nacionalno, narodno. In tam pravzaprav si vsak dan postavljen pred neke vrste odločitev, da se zavzameš za svojo besedo, za svojo držo, se naučiš seveda tudi sobivanja z drugimi, drugim in drugačnim. Ampak, ko gledam nazaj, sem ponosen, sem vesel tega obdobja, kljub vsem plusom in minusom. Tako da, o tem bi lahko nadolgo govorila. Potem sem, seveda, še vedno se rad vračam, čeprav sem potem svoje študije, šole, šolanje, višje šolanje in študije končal v Ljubljani, kjer danes živim in delam, se rad vračam v Trst, kjer so živeli starši, zdaj oba pokojna, sestra živi tam. In vdihujem vedno rad, ne, enkrat na mesec, oboje, tako krajinski svet, kakor tudi živ žal in družbeni vrveš v samem mestu. Morda ravno zaradi tega življenja ste Tržačani res nekako, imam občutek, marsikdo z Trsta se res razvijal take močne osebnosti, veliko imate močnih kulturnikov, umetnikov, pisateljev. Je morda tudi to okolje eden izmed razlogov za to? Ja, Trst je bil v preteklosti 100 let nazaj, je bil tudi zelo pomembno mesto tudi za Slovence, za slovensko zgodovino. Seveda, ostalo je kot mesto v Italiji, večinski narod v Trstu, večinsko prebivalstvo, vsaj v mestu, je bilo vedno italijansko. Medtem ko zaledje pa slovensko? Zaledje je bilo pa večinoma slovensko in je v veliki meri slovensko, italijansko mešano tudi danes. No, potem, da gremo kar malce naprej iz odraščanja v Trstu, pa ste se odločili za srednjo šolo iz gozdarstva, ne, v Postojni. Zakaj ste že od nekdaj začutili to povezanost z naravo in kakšna je bila razlika v bistvu od tega tržaškega okolja, ko ste se preselili za nekaj let v Postojno? Ja, torej, navdušenje za naravo, za gost in za hribe, za gore je bilo pri meni prisotno od zgodnega otroštva. Sva hodila najprej z mamo, potem s prijatelji v hribe. Babico sem imel, staro mamo v Nono, ne, v Baški grapi na Tolminskem. Oče je bil sicer Tržačan, čeprav po rodu iz Krasa, iz Senožeč. To navdušenje nad hribi me je spremljalo od zgodnih let, potem tam pri 15 letih, ko končaš osnovno šolo,
se je pa v meni pribudil dejansko, kot pravijo tudi razne antropološke študije in kot se po mojem dogaja mnogim mladim v tem času odraščanja, 15, 16 let, 14, 15, 16, nek klic, notranji klic, ne, ki je dobro, če mu prisluhneš. Ne, kakorkoli takrat zgleda malo, mogoče tudi nenavaden. In jaz sem se spomnil in sem imel ta klic, da bi pa bil gozdar. In edina šola takrat v Sloveniji je bila na Postojni. Oče je bil najprej proti, potem je sprejel, mama je razumela, dobil sem štipendijo tudi iz Ljubljane takrat. In sem šel v Postojno, kjer smo se zbrali fantje, pravzaprav iz vse Slovenije. Prebival tam v dijaškem domu oziroma v internatu, kot smo rekli, to je bil še znameniti dvorec, Vindiš Grecov dvorec, takrat niti nismo vedeli vseh teh zgodovinskih. Verjetno vas tudi ni tako zanimalo. Nas ni tudi zanimalo, ne, v Postojni. In so bila zelo lepa, srečna in tudi za odraščanje pomembna leta. Ja, in kakšna pa je razlika, se pravi, bivanje nekako v Trstu in v Postojni, tudi v kulturi smo Slovenci drugačni, morda Slovenci na današnjem slovenskem ozemlju in tržaški Slovenci, kako smo si različni v kulturi? Ja, so podobnosti in razlike. Moram tako reči, da za nas, če tako rečem, za mejske Slovence ali pa za slovenske ljudi na Tržaškem in na Goriškem je vedno bil in je še vedno pomemben dejavnik identitete jezik. In v tem smislu smo se tudi mi, čeprav smo živeli v italijanskem ambientu, v okolju, gledali italijanske risanke in potem televizijo, zame tudi mnogi recimo kavbojci, angleški indijanci govorijo italijansko, ker sem gledal italijansko televizijo, brez ponativistov. Ampak hkrati smo se pa vedno čutili tudi povezane kot en narod z Slovenci v takratni Jugoslaviji, ne pozabiti, v Sloveniji, ki je bila del seveda Jugoslavije. Ampak kljub temu, z razliko morda na Koroškem, v Avstriji, smo se slovenski ljudje na Tržaškem in Goriškem vedno čutili povezane del celovitega slovenskega naroda. No, da se malce vrneva nazaj k temu odnosu do narave, hribi so vas poklicali, klic mladosti, ne, v alpinizmu pa ste praktično preživeli celo življenje. Kaj se človek v gorah nauči, kaj mu te povejo nasploh o človeku, o stvarnosti? Ja, torej, nad gorami sem bil navdušen, začel tudi plezati, dobil dragocene prijatelje in potem že v šoli v Postojni, ki so nekateri potem tudi, ko smo bili soplezavci, prijatelji tudi v gorah in v stenah. Tako bi rekel, lejte, naravo je človek seveda že živel z njo, izkoriščal od starih časov naprej. Potem je v romantiki, v dobi romantike v 19. stoletju, od konca 18. skozi 19. stoletje, človek začne v naravi doživljati tudi lepe stvari, estetiko. Takrat se tudi začne odkrivanje gora, osvajanje vrhov, tudi zahtevnih sten pozneje. Se pravi, tudi estetski dejavnik in ta je seveda bil zame tudi zelo pomemben. Hkrati se človek v naravi z odkrivanjem, potem v gorah, z uspenjanjem, s preizkušanjem, seveda spoznava, brusi, odkriva, krepi samega sebe. In gora je en tist takih temeljnih simbolov, kar te dviguje gor in te odpira k presežnemu, duhovnemu, mističnemu. In človek potem seveda v takih izbranih lokacijah, krajih, v naravi, lahko so to tudi jame, soteske, veliki gozdovi, človek tudi, ali pa stene, gorske stene, človek presega samega sebe. In do Božjega, do svetega, do vzpon je pravzaprav neke vrste obred. Hkrati, in to se mi je zdelo meni zmeraj očarljivo, to najprej doživljaš, potem za nazaj šele razumeš, hkrati se pa čutiš v to vključen, opet, nagovarja tebe osebno, samega. No, ampak gora človeka povzdiguje, nekako dviga, hkrati pa se mi zdi, da mu nekako tudi pokaže, kako majhen si. Seveda, in ravno v tem je ta šarm, da se
v gorah, v resnih gorah, v strmih stenah ali pa tudi že ob srečanju s prepadi, ne, se človek nauči tudi potem skromnosti, omejenosti. Zato sem želel dodati, je najprej človek naravo spoznava, izkorišča za svoje preživetje, se z njo bori, jo odkriva estetsko in danes vedno bolj vidim in mogoče to je prav za naš čas, pomembno človek naravo v celoti lahko doživlja tudi kot neke vrste spodbudo za svojo etično, moralno rast, kot narava in gore delujejo tudi vzgojno. Ne? Za, bodi si za neko etično, moralno življenje v skupnosti z drugimi ljudmi na tej zemlji, pa hkrati zase v tej odprtosti do, torej na eni strani odprtost do presežnega, na drugi strani pa te uči odgovornosti, strpnosti, razumevanja vseh biti. No in danes govorimo nekako o celostni podobi človeka in odnos do narave je eden izmed dejavnikov, ki pri tem mora biti. Kako pa se je recimo ta odnos do narave spreminjal skozi čas? Zdi se mi, da smo morda v zadnjih 200 letih nekako se ljudje od narave oddaljili, ampak morda pa zaznavamo tudi trend, da se k njej spet vračamo. Se bo morda ta krivulja spet nekako obrnila proti naravi. Kaj mislite? Ja, seveda, to je že stara dilema, ne, že od razsvetljenstva naprej človek, Rousseau je govoril nazaj k naravi, pa se je Voltaire delal norca, ne, ampak ne morem več hoditi po vseh štirih. Ja, ampak oboje na delu, ne, človek seveda živi z naravo in smo od nje odvisni, tako ali drugače, na celotnem planetu. Hkrati pa je morda v preteklosti prevladovalo to izkoriščanje ali pa to bojevanje v navednicah z naravo in neodgovornost do samega okolja. Seveda potem se z romantiko pa se prvič razvije ta estetski doživljaj, doživljanje narave v, tudi v izbranih naravnih lokacijah. Morje, gore, gozdovi. In danes se mi zdi, da vedno bolj se zavedamo, kako nas narava lahko tudi vzgaja in nas spodbuja, nas tudi pravzaprav sili k nekemu etičnemu, moralnemu čutu odgovornosti za, za se, za ljudi in za celotno naše okolje, ki ga imamo tu, v vesolju, na tej zemlji. No, zdaj sva šla čez nekaj obdobij, čez razsvetljenstvo, romantiko, pa če gremo še nekaj stoletij nazaj, sami ste tudi po srednji šoli iz gozdarstva ste torej študirali sociologijo in se kasneje povsem posvetili tudi, se pravi, renesančni umetnosti. Ne? Tukaj le recimo imava tole Botticellijevo sliko Primavera, pomlad. Ne? Tudi tukaj je ogromno ene simbolike, skozi umetnost se nekako kaže narava, hkrati pa tudi notranjost človeka. Ne? Kaj nam morda tale slika simbolično pove, sporoča? Ja, to je zelo lepa, izbrali ste eno najlepših slik iz tega živahnega in ustvarjalnega obdobja renesanse 15. začetka 16. stoletja, ko se začne preporod razumevanja človeka, preporod antične kulture, njenih oblik govora na ravni poezije, umetnosti in potem nastajajo tudi čudovita dela, slikarska dela. V središču je seveda človek v tem zanimanju, ampak človek kot razpeto bitje. In ta slika Botticelli jo je naslikal Sandro Botticelli v Firencah, ki nekako se družil tudi s takratnim novoplatonskim krožkom, ki ga je podpirala. Podpiral najprej ded Cosimo, potem pa Lorenzo dei Medici, torej družina Mendičejcev. Na sliki vidimo na sredini je ta ženska figura, ki predstavlja Venero ali boginjo ljubezni. Afrodita, Venera, boginja ljubezni. Ampak v resnici predstavlja ta boginja Venera ali boginja ljubezni, ki ima takega amorčka nad sabo, ki strelja z lokom svojo puščico proti trem gracijam, predstavlja dušo. In če pogledamo sliko, vidimo na desni strani več figur in na levi strani. Če začnemo na desni strani, vidimo tako cefir je to, pomladni vetrič, naslov slike je namreč pomlad,
nekaj vrste bi rekli pomlad človeka, pomlad duše. In to je pomladni veter, ki lovi deklico Koro. Kora ali tako s tankim oblačilom je prekrita, iz katere že prihaja prvo cvetje. To je pomladni veter, ki prinese novo pomlad, sneg stopi in potem se ta Kora, ki jo vetrič ujame, tudi spočne novo življenje in naslednja ženska figura, jo vidimo obloženo s cvetjem, je pa Flora ali cvetka. Polna v izobilju cvetja. Potem imamo Venero, za njo tak Mirt in Grmiček, pa Amor, ki strelja svojo puščico. Če pa gledamo sliko potem proti levi, vidimo tri ženske figure, to so tako imenovane tri gracije, povzete iz grško-rimske, iz grške mitologije, ki predstavljajo na nek način ples življenja. Na levi, tista na skrajni levi, ki ima tako tudi močne razpete lase in broško, predstavlja poželenje. Ta, ki nam kaže hrbet, predstavlja vzdržnost ali zadržanost in na desni strani je pulchritudo ali lepota. Vse tri nekako tvorijo ples življenja, poželenje, vzdržnost, lepota in preko njih se moč ljubezni preobrazi, sublimira do skrajne figure na levi strani, to je pa je Bog Merkur ali pa božanstvo Merkurja, ki se svojimo paličico, neskaducejem, dotika oblakov. Ampak lejte, zdaj, kaj je pa pravi pomen v tem lepem pomarančevem gozdiču boginje Venere med temi figurami? Razlage so mnoge, različne. Jaz nekako bi povzel to novo platonsko, ki mi je tudi najbližja po novem platonizmu, ki vidi v Veneri simbol duše ali človeka. In zdaj, človek je razpet med oboje. Na desni strani vidimo vstop v naravni, čutni, zemeljski svet, poln cvetja in izobilja. In duša se seveda spušča, se dotika čutnih lepot, telesnih, naravnih. Potem pa se na drugi strani, na naši levi strani, na Venerini desni strani, ne, če bi še gledali, se pa potem preko plesa treh gracij sublimira, bi rekli, preobrazi, dviguje na duhovno, višjo raven, umsko, duhovno. In zdaj, kaj želi slika povedati? Da je človek oboje, da je duša razpeta med zemeljski, čutni, lepotni svet, teles in narave in hkrati višji, intelektualen, duhoven, umski svet duha. In ko se spušča k enemu, se zaveda tudi drugega. In ko mu tri višje duhovne stvari, intelektualne, se nosi s seboj tudi lepoto spodnjega sveta, če tako rečemo. Veste, kaj je bilo meni najbolj, najprej mi je padlo v oči, ta osrednji lik Venere, imam občutek, da je noseča. Ja. Pa, mogoče še ena stvar, ta soj svetlobe nekako, oziroma skozi ta pomarančev gost mi deluje kot angelska krila. To sem tudi upazil. No, to je tudi zanimivo, to pa še nisem nikoli pomislil. Dobra, dobra. Bile so narejene tudi študije, razlage o cvetlicah na tleh, na tem travniku, katere rože so. Več variant je, navezava tudi na mite, tudi potem mogoče tudi na krščansko ikonografijo, ampak v taki sublimirani obliki. Jaz ustrajam pri tej razlagi duša, ki pozna oboje, ki pozna oba svetova. Čutnega, telesnega, spodnega, zemeljskega in višjega, intelektualno-duhovnega, umskega, ki nas dviguje k večnim idejam. Veste, kaj mi je zanimivo? Pa, prej sva govorila o Trstu, ne, kako ljudje, Slovenci, razvijate tako močno identiteto, ampak še vedno, da gledamo, se pravi tudi, se pravi na italijansko kulturo kot nekaj čudovitega in ne kot nekaj zviška in nekaj nasprotnega. Ja, nedvomno, nedvomno. Lejte, to gotovo italijanski svet je zgodovinsko bogat, Trst je lep in cela Italija, ne, il bel paese, rečejo, lepa dežela, z izjemno bogato zgodovino, kulturo, tradicijo od rimskega obdobja, rimskega cesarstva, ne, od antike naprej. Potem pa zgodovina cerkve, zgodovina umetnosti, celoten srednji vek, izjemno razkošna doba renesanse, tudi barok, ne, ta
baročna umetnost, tudi v slovenskih cerkvicah lahko gledamo, baročna umetnost se rodi pravzaprav v Italiji in pa v srednji Evropi. Ne? 1600, 16, 17. stoletje. Potem seveda pa nacionalizmi v 19. in 20. stoletju, pa zlasti ta naš obmejni prostor, ne, nekje od Trbiža, če rečemo, preko Beneške Slovenije, preko Gorice, Trsta, do Kvarnerja, pravzaprav, ne, tak mešani prostor in smo se ga po vseh teh dramatičnih izkušnjah danes vedno bolj, tako Slovenci kot Italijani, naučili sprejemati kot bogatstvo. Pri identiteti, ko so se prej pogovarjali, bi rekel tako, za identiteto, ki je tudi danes pod vedno povsod, ne, pod vprašanjem, tam, kjer se ti spontano vključuješ v neko družbo, identiteta niti ni tak problem. Problem postane, ali pa težava, izziv, postane tam, kjer je tvoja identiteta ogrožena. Ne, in to je, recimo, pri nas, tudi pri Svetem Ivanu, ki je bilo nekoč povsem slovensko okolje pri Trstu. Si takoj priješ v trgovino, ene so bile slovenske, druge italijanske, takoj začutiš to napetost. Identiteto, tako na splošni ravni zaznamujejo, se mi zdi, trije koraki. Eno je pripadnost okolju, lokacijski dejavnik, ne, pripadnost nekemu okolju, naravnemu in družbenemu. To velja za vsakega človeka povsod. Ne. Potem drugi dejavnik, ki pa je lahko bolj ali manj oster, je pa selektivni. Ne. Ti se tam, kjer je identiteta mešana, ampak danes tudi zaradi interneta, zaradi vdora tehnologije v naš intimni svet, je pravzaprav na vsakem koraku, je pa ta selektivni dejavnik. Ti moraš izbrati, kaj boš, zakaj se boš odločil, čemu boš namenil čas, to uro, ta dan, to gledanje oddaje, selektivni dejavnik, ne, ta je zelo pomemben. In danes mislim, torej, da za nas je bil ali kaj je primarno slovenski jezik, na drugem mestu italijanščina, seveda smo potem bili vsi dvojezični, ne, ampak ta selektivni dejavnik je vedno zelo pomemben in danes mogoče je mladina, mladi ljudje zlasti, ne, tudi preveč tu sama, narekovaj, prepuščena, da kar sami izbirajo. In... Ja. Recimo ravno to, ne, vi ste si morali jasno izbrati identiteto, ste jo imeli in zato ste morda sploh Tržačani razvili tako močno identiteto. Danes pa se mi zdi, da tako mladi, še posebej mladi, ampak tudi starejši, smo v iskanju identitete. Ja. Tudi zase lahko čisto iskreno priznam, sem, kako najti identiteto, zakaj jo iščemo in nevarno je, če je ne najdemo. Ne? Mladi lahko zatavamo v nek nihilizem, v neko čudno stanje, brez katerega, v katerem ne moremo zares živeti. Ne? Ja, točno tako. In zdaj dve stvari sta tu zelo pomembni. Eno je vrednotenje, vrednost. Nas ne bi smelo biti strah ogovoriti o vrednotah. Kajti v svetu, kjer ni več vrednot, kjer je vse skoraj da enako dostopno ali razpoložljivo, jezik, kultura, dobrine, vse enako, potem se zgubi vrednotenje. In potem je tisto, kar rečemo, ne, v Sloveniji itak, ja, pa kaj, je vse brez veze enako in smo zelo hitro nihilizmu, nihilistični, nič ni zares bistveno, nič zares ne verjamemo. Ne. Do tega pridemo, to je nihilizem. Ne. Medtem, ko če pa vrednota je, si rečeš, ne, to je vredno. Jaz sem se odločil za gozdarsko šolo in sem na tem ponosen. Potem sem šel študirati književnost, kulturo in sem na to ponosen, čeprav ne nosi takšnega denarja ali pa finančnih uspehov. Ampak ima ta izbira, smo hodili plezati, kaj boš pa delal, ko boš odrasel. Ne? Ampak tista dejavnost je bila vredna nekega spoštovanja in vrednotenja. Vas je nekako izpolnjevala, vam dajala identiteto in vrednote. Ja. In ob vrednotah, ne, ki je prav, da na njih ustrajamo, duhovnih, etično-moralnih vrednotah, ob tem so pa pomembne tudi, mogoče vam lahko jaz sam to rečem, ki prihajam v svojih mladih letih iz zamejstva, iz Tržaškega, pomembne so pa tudi ustanove,
spremljevalci, učitelji. In prav za slovensko skupnost na Tržaškem in Goričkem so bile ustanove od šole, cerkve, tabornikov, skavtov, društev, planinskega društva, vseh drugih društev, športnih društev, pevskih zborov, kulturnih društev, zelo pomembni. In pomislite, že v Ljubljani raje rečejo inštitucija. Ne? Zdaj, ko mi na Tržaškem raje rečemo ustanova, kot s pozitivnim predznakom. In te ustanove, časopisi, revije, vse to, ne, kar ustvarja vsakodnevno dinamiko, informacijsko, družbeno, kulturno, je pomembno. In to ti mladi osebi zelo pomaga, da se uspe vklopiti, vključiti v neko skupnost. Se pravi, če želimo ustvariti lastno identiteto, jo moramo sestaviti, če sem zdaj prav razumel, iz različnih identitet, tako lokalnih, kot recimo sem pa tabornik v Trstu, sem alpinist, sem gozdar, tako naprej. Se pravi, moramo vse skupaj sestaviti iz različnih, lahko rečemo, delnih identitet. Ja, tako. In če se vrneva, ko sem šla skozi te prvo, drugo in še tretjo stopno, najprej je lokacijski dejavnik, ki se zaznamuje, krajinsko-lokacijski, družbeno-krajinski. Drugi je izbor, selektivni dejavnik, izbiraš pomembne stvari. Tretji je pa to, kar ste zdaj rekli, ne, ker si rekel, integracijski dejavnik. Potem pa je treba te različne, tudi heterogene elemente sestaviti v celoto. Ne? Danes je nekdo v Sloveniji se počuti Slovenec, pripadnik slovenskega prostora, družbe, skupnosti, države, hkrati pa je tudi Evropejec ne? In svetovljan. Tako smo tudi mi sami bili Slovenci, hkrati seveda kot rojeni italijanski državljani in potem postopoma z odraščanjem, z večjim znanjem tudi, ne, tudi večjim pogumom, potem pa uspeš te različne sestavine sestaviti v celoto. Da postaneš, kot so včasih v starih dobi rekli, nek kozmični državljan, odprt seveda za presežni pomen. Ne. Ali imate sami sebe za kozmičnega državljana? Jaz bi rekel, da se danes prepoznam vsem trojem, ne, navezava na svoj prostor, tudi Ljubljano ali pa Slovenijo, celoti sem sprejel za svoj prostor. Ustrajam na teh prioritetah, kaj je pomembno in kaj je manj pomembno, ne, tudi na kulturnem nivoju, tudi na idejni, na nazorski ravni. Ne. In tretje, integracijsko, ja, počutim se pripadnika tega sveta. Kot danes za nove generacije, recimo nekateri avtori, naprimer letos imel 100 let, Edgar Morin, ampak žal ga niso hoteli preveč prevajati v slovenščino, francoz. Pa še en avtor iz Italije, Mario Ceruti, zagovarjata in širita, pišeta recimo pot za prihodnost človeštva, novi humanizem. Kako smo vsi poklicani, zlasti mladi danes, ne, da postajamo planetarni, planetarna zavest, planetarni državljani. Razvijemo seveda svojo lokalno, narodno, duhovno nazorsko, pa hkrati tudi zemljsko planetarno zavest. Pa iščemo to neko identiteto celo življenje. Ali bi zase rekli, da ste jo našli že? Ali ste še vsaj v določeni meri v iskanju? Je, človek išče, človeški duh išče. Zato, ker človeški duh išče, tudi sam vse najdeš in si ponosen na to, kar si našel, zgradil, se pomiriš. Je prav, da človek reče tudi to, da pride do tega, ja, sem, ker to si tudi dolžan, potem to izraziti, pokazati. Ampak človeško srce ali pa človeška duša, človeška pamet, ne, če je ostaja zdrava, ostaja odprta, zato ker je človek presega. Ne? Človek ni v celoti pripad zemeljski državljana, ne? Ampak gre večno. Ne? Se pravi, nekako lahko rečemo za vse, ki se iščemo, samo iščimo se naprej, ne predajemo se nihilizmu. Ja, vse je nepomembno. Smo na svetu in je prav, da se veselimo tega sveta in zanj skrbimo,
pa tudi, da se dejansko veselimo lepot te zemlje in sveta, ampak nismo pa v celoti od sveta. No, to so kar modre misli, s katerimi bi nekako lahko tudi povzeli. Zdaj nam pri vsem tem lahko nekako pomaga tudi vera. Nedvomno. Vera je zelo pomemben dejavnik. Vera je v mnogih pogledih ključen dejavnik, zato ker vera ne samo seveda religiozna vera, ampak vera dviguje človeka, ne, ga tudi pomirja in ga navdušuje. Ne. Če to zmanjka, potem je človek zgubi smisel. Ne. Človek išče smisel. So pravijo taki trije robovi človeka. Ne. Eno je smrt, skrajni robovi eksistence človeka. Ne. Smrt. Drugi tak rob, ob katerem nikoli nimamo zadnje besede, je erotični svet. Ne seksualen v smislu, kot ga poznajo biološka bitja, instinkt, ampak erotični svet, ki ga ustvarjamo mi tudi z govorico, s pogledi, z ustvarjanjem, z medsebojnim privlačevanjem in neke vrste človeško igro, erotični svet in sveto, občutek za sveto, za sakralno, za tisto, kar je drugače od vsega drugega. In to troje pravzaprav gre vedno v povezavi eno z drugim in s tretjim. In če zanemarimo eno, zgubimo tudi drugo. Če zanemarimo občutek za svetost, za sakralnost, bodi si se naša vera postane formalistična, dolgočasna, bodi si jo sploh nimamo. Ne, bi radi, se manj zdi, da na Googlu nam itak že vse zvemo, kakšno brado ima Bog, pišem, mi povejo. Če zgubimo občutek za tisto sakralno sveto, zgubimo potem tudi pravi odnos do smrti in pravi odnos do erotičnega. Wow, Igor, najlepša hvala za tale pogovor. Jaz imam še tisoč vprašanj, verjamem, da vi tudi, ampak nekaj smo izvedeli o odnosu do narave, o identiteti, kako se iskati, da je pomembno iskanje in še marsikaj. Jaz se vam iskreno zahvaljujem za tale obisk, za tale pogovor, sam sem neizmerno užival in vam v prihajajočem iskanju, utrjevanju identitete in občudovanju narave v prihodnje želim seveda vso srečo. Hvala, hvala tudi vam, veselo in pogumno po našem svetu. Najlepša hvala, to je bil docent dr. Igor Škamperle. Hvala, da ste ostali prav do konca naše oddaje, verjamem, da ste tudi vi od tega lahko marsikaj odnesli. Če imate še kakšno vprašanje, kakšno dilemo, kakšno stvar, ki vas o tej tematiki zanima, nam seveda lahko pišete po vseh spletnih platformah, lahko tudi napišete tukaj le komentar spodaj. Bomo zagotovo to tudi obravnavali. Imajte en lep preostanek dneva, tedna in želim vam vso srečo v iskanju. Adio.